Ta teden delamo izjutraj, so pa še malo drugače, namreč vsak dan se naučimo en posamezen akrobatski element, konc tedna pa vse skupaj postavljamo v koreografijo. Dva sta že za nami, današnji pa je Coke. Lej, videl boš, kako se temu streže, najci partnera, nared, probi in se nauči nekaj novega.